baby hrana, ne, ki jo dajo dojenčkom, je sestavljena iz maltodekstrina pa iz whey proteinov. Ne. Se pravi, to otrok dobi pri 2-3 mesecih. Živjo, živjo. Evo, pa smo nazaj v našem podcastu Lift. Danes bomo govorili o prehranskih dodatkih in sicer o whey proteinih. Doskrat je tako, da se ljudje ustavljajo pred trgovinami s športnimi temi dodatki in vidijo te velike kante in se ustrašijo, kaj pa te praški so in je prav, da mečkan razložimo, zakaj se pravzaprav gre, zakaj se tega ne smemo bati oziroma zakaj bi celo bilo fajn to kupiti in probati. Tako da whey proteini se sliši tako tisto, kar rečejo, ta pa proteine pije, ampak whey ni nič drugega kot sirotka. Proteini niso nič drugega kot beljakovina, torej gre za beljakovino iz sirotke, se pravi iz mleka. Z mano sta danes gosta, Erni in Andrej. Živjo. Pa bom zelo vesel, če se boste kar predstavila, Andrej oziroma Erni izvoli. Živjo, Jure. Najprej bi se zahvalil, ker ste me povabili danes. Z veseljem. Drugač pa tako, jaz se pač s fitnessom aktivno ukvarjam že nekaj let. Tudi prej sem se ukvarjal z razno raznimi drugimi športi, kot so borilne veščine, tudi košarka. V bistvu košarka je bil nek razlog, zakaj sem se jaz pa s fitnessom ukvarjal začel, ker sem bil visok 186 cm, pa 65 kg. Wow. Tako da ja, in dejansko igral sem center. Problem je bil pa to, da kadarko sem prišel pod koš, dorkoli je prišel zraven, s komovcem levo desno in sem že odletel. In potle so bile težave tukaj, ker sem bil prelahek, nisem mogel se niti boriti za žogo in te stvari. In dejansko, ker sem šel iz osnovne šole v srednjo šolo, ker smo tudi s klubom napredvali, je pač trener rekel, le eni pač stvar je ali eno ali drugo, pač moraš pridobiti na kilaži, se začeti s fitnessom ukvarjati. Tako da sem se tudi jaz takrat nekako vključil v fitness, spoznal res, da je bilo takrat in znanja in vsega bore malo, tudi no, dejansko kar ko si lahko dobil, nisi mogel dobiti, nikjer ni bilo spleta tega, tako kot imamo danes, vse te informacije, ne vem, učili smo se z revi, če si iskreno povedano. Tudi trenerji takrat niso imeli tega znanja, kot ga imajo danes. Tako da smo bili nekako prepuščeni sami seb, pa tudi recimo tistom nalepkam na fitness napravah, ki ti je nalepka na fitness napravi pokazala, katero mišično skupino treniraš. In dejansko to si pogledal, to si treniral, tako da tako so se nekako začeli moji začetki v fitness svetu. Ok, super. Andrej, se bi še ti predstavil na hitro? Tako, Jure, živjo, živjo Erni. Moje ime je Andrej Milutinovič, sem osebni trener v fitnessu že več kot 20 let, bivši svetovni prvak v fitnessu, pa seveda zvesti uporabnik fitness naprav in prehranski dopolnil, kateri bomo danes govorili. Strast, torej. Da. Ja, tako, whey, se pravi sirotkine, beljakovine so v bistvu ena taka fajn, hitro preboljiva beljakovina z vsemi esencialnimi aminokislinami, se pravi, da res dobimo kompleten spektr aminokislin. Zanima me, kako je whey oziroma sirotka tep pomagala pri doseganju tvojih ciljev in kako tvojim strankam pomaga, kako se lotaš tega, da jim priporočaš to? Pač, dejstvo je to, da vsi danes vemo, da je prehrana 70-80%, če ne celo več, ima svoje mesto v fitnessu in vsakdanjem življenju in če hočemo napredovati, moramo seveda prilagoditi jedilnik, glede na to, ali delamo na mišični masi ali na hujšanju, stvar je pač treba popolnoma speljati tako, da nam ustreza v tem, česar se lotevamo. In največji problem pri tem je zadostiti beljakovinam. Okay. Oziroma, največji problem imajo ljudje za dostit beljakovine, ker hidrate zelo hitro dobimo noter, ne? Tudi maščob, nikoli ne manjka, beljakovine je pa ponovadi preveč, oziroma premalo, pardon. In sirotkini izdelki, oziroma si izdelki sirotke, če mene vprašaš, so izredno koristni ravno zato, ker ti v relativno majhnem, v majhni dozi lahko narediš v 2 deci, v 2 deci vode ali pa mleka, če pač to nek daljše sproščanje, lahko dobimo noter tudi 450 g beljakovin, kar je enakovredno 250 g mesa. Tako, Precej lažje je to spiti kot pojest. Tako da ljudje, ki se na začetku soočajo z fitness jedilnikom in to športno prehrano, se malce ustrašijo vsega tega mesa, pa jajc, pa rib, kolikor bomo mogli pojesti in potem rečem, lej, če ne moreš pojesti 250 g mesa ali pa 150 g mesa, zaži 1 ali 2 mirici beljakovin. Okay. Takoj po treningu ali pred spanjem ali kot nadomestek obroka. Okusov je malo morja, vsi vemo, ne? Tako da in vsak najde nekaj zase. Tako da, ja, kaj bi mogoče jaz tudi dodal ravno zaradi tega, ko v bistvu
Kar si prej omenil po treningu, tudi vej danes, kar si tudi omenil, da so različni vkusi, tako. Se nekako lahko gleda tudi kot neka nagrada po treningu. Tako je. Ja. Ja. Ker so res okusni, tudi recimo ne vem, če se zmešajo z blenderjem pa malo ledu, je v bistvu lahko okus kot nekega sladoleda, ja. Zdravega sladoleda, milkshake. Tako. Tako da v bistvu tukaj zelo velik prednosti, pa tudi spoh, recimo, če dodaješ še kakšen sadje ali pa kakšne druge kombinacije, si lahko maslo. Res to narediš tako užiten, užiten obrok, ki je v bistvu dejansko se lahko reče nagrada po treningu. Pa zdrava sladica lahko tako. Stegne, tudi ja. Konc koncev vej se lahko uporablja tudi v peki in piškoto in torti in vsega, ja. Tako da izredno raznovrsten dodatek, kateri je res pa naraven, seveda, to moramo... Ne, ja, mene je zelo zanimivo, da sem v bistvu na fitness začel hoditi zato, da sem shake spil. Ne zato, da sem treniral. In sem cel trening, vse, kar sem delal, sem sam vedel, jaz grem zdaj na shake. Ne. In, zdaj, ja, in sem si siro tako vzel in sem se mi je zdel, zdaj mi pa ne, zdaj že se regenerira, mišice mi rastejo, zato, ker sem bil zelo suh. Ampak zelo zanimiva mi je vajna povezava. Ne. Ti, na primer, si začel z fitnessom in z sirotko in z vsemi dodatki, zato ker si hotel shujšati, ker ti si imel, čeprav vem, 140 kil tako, ja. In si hotel shujšati. Med tem imamo tukaj zdaj ernija, on je bil pa presuh in je hotel v bistvu dobiti na mišični masi, ampak oba dva sta se pa lotila enakega izdelka. Se pravi, tako. Sirotka je bila vajna v bistvu enak izdelk, go to dodatek. Izdelk, tako, ja. Tako, go to izdelk. Ja. Je pa edina stvar, ki je bila v časah, recimo to je zelo danes, kaj je ta tehnologija, pa vse to, kam je to napredval. Recimo v časah so bili vkusi, ki ti sirotke, ki si jo dobil brez okusa, druge opcije sploh ni bilo. Ja. In prav ti, dobra ni bila. Ni bila nikako, ni bila dobra, ja. Zato ker recimo ne, danes tudi mar se kdo reče, ja, zakaj piješ recimo prah, sirotko kot prah, ja. Zakaj ne greš do kmeta pa ne 5 litrov sirotke spiješ. Ja, probi. Prva stvar, kar je problem v količini, ja. Druga stvar je pa tudi, da dejansko tisto kus po nekem pol litra, kad spiješ pol litra ali pa liter, se dejansko nasiteš in ne moreš več piti. Ja. In mi smo recimo, ne vem, jaz se spomnim kot mlajši, ko sem bil, smo razno sadje noter mešali samo zato, da smo dejansko lahko sploh spil tiste proteine. Prikril okus. Tako, da si prikril okus. Ja. No, ampak zdaj, če tako gledava, ne, pač iz te sirotke, ki si jo zdaj omenil, ne, v trgovini lahko kupimo sirotko, to je tist, ki smo bili mehni, pa smo jogurte jedli, pa je bila vodka, pa si jo stran zlil, ja. Ampak glih to je tist, kar je najboljš, kar zdaj ne bi zlil, ne, to je sirotka. Tako. In ta sirotka, če tako pogledamo, je drugač ne tako dobra in potem smo iz tega pripravili različne, se pravi, industrija je naredila iz tega veliko vrst izdelkov. Ne? To bi ti malo razložil, se pravi, kako gre z koncentratom in tako naprej. Aha, ja, zdaj pač tako, drugač obstaja več različnih vrst sirotke. Najbolj splošna tista, ki je primerna za vse uporabnike, je seveda koncentrat. To je nekako vrednost beljakovin med 70-80%. Okay. Tudi v bistvu ima nekoliko nekaj minimalnega hidratov pa nekaj minimalnega maščob. Je pa primerna, tako kot sem povedal, za vso splošno množico. Uh-huh. Potlej druga vrsta je recimo izolat, ki je malo bolj prečiščena opcija koncentrata. Razlika v tem je, da je v bistvu neka manjša vrednost ogljikovih hidratov, pa manjša vrednost tudi maščob. Uh-huh. Primerna je za tiste, ki imajo recimo težave z laktozo, dobro. Ker je tudi absorpcija hitrejša in pa lažje prebavljiva. Potlej imamo hidrolizat, ki je v bistvu še bolj prečiščena opcija, okay. Pa tudi proteini so razdeljeni, v bistvu so po domač povedan že delno prebavljene beljakovine. Tako je. Ki v bistvu sploh pomagajo tistim, ki imajo res težave za prebavo, pa z vnosom prehrane. Sploh ne veš, da si ga spil. Tako, ja. Nimaš nobene teže, potlej pa obstaja še ena vrsta, ki je pa kazein. Je pa v bistvu prednost kazeina je pa to, da se te beljakovine zgustijo. Lahko naredi se, ne vem, sploh primerna za kakšen puding, take stvari. Druga prednost je tudi, da podaljša sitost, ker je absorpcija beljakovin podaljšana. In recimo, ne vem, sploh za tiste, ki so v hujšanju ali pa recimo tiste pred spanjem, ki imajo recimo težave tudi po noč za prehrano, ki se zbujajo lačni pa take stvari, je absorpcija teh beljakovin nekje do 4, mogoče celo 5 ur. Ja. In ravno zato je primerna. Ja, sploh za tiste, ki recimo hujšajo, ki imaš to sitost nekje 4-5 ur in dejansko ne občutiš nobene potrebe po dodatni hrani.
Ja. Še posebej, če mogoče kakšno banano dodamo. Ne? Tako. Tako. Ja, pa mogoče imamo maščob, kakšne, ne vem, oreščke. Oreščke, oreščke še zravo. Prav pudin, krata, čokoladan, ki je slastan in ga poješ in si sit 4 do 6 ur, kaj češ lepšega. Tako da ja, drugače pa, kar se tiče vseh teh vrst, ki smo jih zdaj naštevali, mislim, da za večino uporabnikov čist navaden koncentrat, tudi kar se tiče cenovno, najbolj dostopen, za vse, tako da to je tista osnova, ki bi jo dejansko lahko sem preporočil. Seveda, potlej so, seveda, če si, če imaš intoleranco na laktozo ali kar koli drugega. Ja, pač zbereš po svoje, po tako. Svojih željah. Ne? Tako. Zdaj si lih omenil, ja, da v bistvu gre za laktozo in te stvari. Zdaj, eni proteini imajo noter dodan, se pravi, prebavne encime, tako. Potem kakšni imajo dodane, dodane še kakšne aminokisline, nutrijeta se tep. Andrej zdi, da je pomembno, da so dodane kakšne aminokisline noter ali bi tukaj izpostavil kakšne prebavne encime, da je to pomemben ali je čisto vse? Jaz bom tako rekel, no, jaz mojim strankam pa tudi pač kolegom, prijateljom, ki vadijo na fitnessu, ne priporočam pač neki sirotkinih izdelkov, ki že imajo noter vse te stvari, zato ker večina uporablja tudi dodatke, posebej prilagojene temu, ker so noter recimo ali samo BCA aminokislina, ali ECA aminokislina, ali glutamin, vse to najdemo v proteinih, ampak je tega zamenljivo malo, tako da se potem boljš v bistvu osredotočiti na sam izdelek in se ga doda recimo eno merco proteinov oziroma aminokislina, so to BCA ali ECA, glutamin v sam proteinski šejk in res da dostimo in dobimo samo whey in posebej samo še aminokisline, kar je res tista, bom rekel, popoln spekter vsega, kar potrebujemo, predmet ali potrebno. Jaz bi samo še tukaj dodal, ker si tudi omenil prebavan encim. Ja, zelo fajn zadeva. Zelo fajn zadeva, za tiste res, ki imajo kakšne težave s prebavo, zaradi tega, ker pač mogoče kakšnem uporabnikom na želodcu mogoče jih potlej malo napihuje ali pa dela kakšne težave, tako da je zelo priporočljivo, da se uporablja beljakovine, ki imajo tudi dodan prebavni encim. Zelo dobro. To v zadnjem času, sem v zadnjih dveh letih so prišli do tega, da je fajn, da se doda, zato ker je bilo veliko prebavnih težav in tako naprej, veliko ljudi je laktozo intolerantnih. Seveda. Gre lažje, če želodec manj napihuje, manj je diskomforta in smo prišli v bistvu do zelo dobre sirotke koncentrata. Tako. Na naravno kupo zdaj posebej izolata, posebej hidrolizata. Ampak zdaj uporaba whey-a, Andrej, uporaba whey-a, kdaj se to uporablja? Je to za pred treningom, po treningu, a se to po kosilu spije, se to, a veš, kaj bi najbolj osnovno lahko razložil to? Jaz osebno uporabljam sirotko takoj po treningu. Ne? Okay. Vzamem zraven recimo par ali riževih vaflov ali si vzamem eno banano, včasih celo kombiniram s kakšno proteinsko ploščico. Včasih, ko mi pa recimo imam kakšen malo težji trening ali pa imam mogoče malo časovne stiske, vzamem kakšno urco pred treningom, popijem whey, zato ker karkoli bi pojedel kakšno uro pred treningom, bi mi obležalo v želodcu. Hrana bi šla, oziroma kri bi šla v želodec, začelo bi se sproščati med treningom, bi se začel prebavljati in dejansko te zabije po domače povedano. No? Sirotka je pa en dober vir energije, hitro preboljiv, katerega lahko dodamo tudi celo konc koncev kakšen izolat ali pa hidrolizat celo pol ure pred treningom, lahko spijemo in gremo lahko normalno trenirati in naše telo dejansko zadostimo z energijo in beljakovinami, tudi takoj po treningu se še to raz, bom rekel, se pravi, da nisi utrujen med treningom, pa da se po treningu še dodatno regeneriraš. Tako. Okay. To je moj. Je pa tukaj potlej seveda tako, kaj je on omenil, ker v bistvu isto jaz konzumiram, samo da jaz v časah recimo, glede na moj delovni urnik, ker sem po cele dni v službi in dejansko, če ne pridem do obroka, pa bom rekel tako, do obroka, ki je bogat z beljakovinam, si dejansko probam nadomestiti ravno to z beljakovinskim šejkom. Okay. Zelo dobro. Recimo sploh, če je problem, ne vem, da sem v avtu, da nimam časa ali pa karkoli, da sem nekje na poti in da pač res ne uspem priti do nekega obroka, si dejansko, ne vem, zmešam šejk, pes oreščkov, kakšno banano pojem zraven in zadovolim tiste svoje makrote, ki jih rabim dejansko čez dan. Ja, se to je tisto. Se mi zdi, da vse, kar rabiš, je šejker, merco pa vodo. Tako. Zmešaš, ni to, ni to vsakodnevna praksa, samo je pa praksa takrat, ko imam pomankanje časa, ko si ne morem tudi pripraviti kakšnega obroka ali pa dejansko, ker me obdajajo oko samo junk foodi. No. Čist se skrem. Ja, se tako je. Zadnji čas. Je pa tudi dobro to, ko so zdaj v zadnjem času se zelo razvije tudi pač sirotkine beljakovine v ready to go. Tako. V teh napitkih, a ne?
in je izredno, pač, recimo, če se ti mudi, pa da ne nosiš šejkerja s sabo ali pa včasih si ljudje to naredijo že vnaprej proteine in pol se jim to pasa po torbi, pol se jim še seveda to problem je polet pomrfil, ker se še skisa doda. Vsi vemo, kaj se zgodi, če šejk pustiš, ne, kakšno noč ali pa da ne spere šejkerja, ne, kako pač to potem... Nikoli več ga ne opereš. Zavnarja, tako, ja. Tako da so te šejki ready to go napitki tudi, ki se jih že kupali v trgovini ali pač v avtomatih na fitnessih, tudi dobra alternativa. No, ja, v bistvu, kaj ti je lažje ga jeti, kot pa ne v eno trgovino, živili. Vzameš ti šejk, banano, ne vem, pomarančo, kakorkoli, ti sadje, ki ga imaš rad, neko pesto reščkov, zato da dobiš še maščobe zdrave in dejansko imaš zdrav obrok, recimo ne vem, z nekje 300-400 kalorij brez težav. Glih si omenil, ja, to velike džanka, velike vsega, velik beljakovin iščemo zato, da jih bomo dobili, zato, ker so pomembne, zato, da se pravzaprav telo regenerira, da damo občutek sitosti in da ne jemo glikove hidrate, ki redijo, če ni treba. Je veliko in jogurtov beljakovinskih, ploščic beljakovinskih, čipsov beljakovinskih, pudingov. Zdaj pa, veš tako, a je to, rečemo, to bi priporočil vsakmu, da ne se to je, na mesto obroka, ali je to samo in case of? Lahko ti kar. No, pač čisto se bodo ponjevala, ja. No, ampak jaz osebno, recimo, stranke me vedno sprašujejo, kaj pa če nimam časa jesti, če sem v avtu, če recimo, vedno so čeji, ne? Ja. Kar je zelo dobro, da se stranka lahko pripravi, ne? Da imaš vedno odgovor na vsako vprašanje. Točno to. In jaz bom rekel tako, itak je dejstvo oziroma bistvo fitnessa je pač, da se je treba malo pripravljati naprej obroke, ampak včasih res ne znese. V tem primeru, ali bomo posegali po recimo, ne vem, na Petrolu, po ploščici, ali bomo vzeli pa sendviče. Ne? Jaz bom rekel tako, ni to najbolj kvalitetni zbor, kar se tiče kvalitete oziroma tega, kar potrebujemo, ne? Je pa boljš vzeti eno ploščico ali proteinski krof ali pa kakšenkoli proteinski izdelek, kukar pa recimo sendvič ali pa lila pauza ali pa pač neko žitno ploščico, ki je polna hidratov, pa konc konca tudi nekaj maščopa. Ne? Je pa boljš planirati, da se to vzame res tisto, kar res potrebujemo, se pravi, čim bolj kvalitetno sedem. V bistvu sploh kakšna ploščica recimo za kakšne take, ki so tudi recimo ne vem, v pisarnah ali pa kakorkoli na delu cel dan, recimo kot nek zdrav snack. Tako, ja. Nek nadomestek, zakaj bi pojedel neko čokolado, ki ima veliko sladkorja, veliko maščobe, pa nobenega benefita. Vse tudi vse te beljakovinske čokoladice, ki so danes na trgu, pa vse te stvari, tudi vsebujejo nek del maščob, nek del sladkorja, ampak seveda njihov benefit so ravno te beljakovine. Tako je. Okay, ker vemo tudi, da recimo največja težava pri prehrani je vnos beljakovin. Ti kamarkoli danes greš v restauracijo ali pa kamarkoli greš jest, prva stvar, ki je naročiš, primer, ne vem, pašto ali pa ne vem, nek zrezek, pa makarone, boš dobil seveda en kup makaronov in pa en majhen zrezek, kar pomeni, da hidratov boš imel 100-150, beljakovin boš pa vnesel 10. V tistem zrezku mogoče 10, maksimalno 20, če je mogoče malo večji zrezek. In tukaj nastane pa ta problem, kako to noter vnašati. Ja, jaz mislim, da je bolj problem, da se ljudje ne zavedamo tega, te pomembnosti, se pravi, da je beljakovina toliko potrebna. Večina reče, sem zmatran, bi rabil hidrate, rabiš cukr, ne? Ampak mi v bistvu ne vemo sploh, da mi smo utrujeni zato, ker nimamo regeneracije, regeneracijo omogočajo beljakovine. Se pravi, beljakovine, pač, ki jih mi zaužijemo, regenerirajo naše mišice, to, da se lasje rastejo, da nohti rastejo, vse to nastaja iz beljakovin, to ne nastaja iz hidratov, iz cukra in iz vseh teh stvari in se premalo zavedamo pomembnosti beljakovin v naši prehrani, zato bi jih mogli večkrat iskati, pa se nahran z beljakovinam, ne pa se hran z ogljikovimi hidrati. Pa jaz tudi mislim, da največja težava je pri kakšnih posameznikih, ki dejansko so navajeni na junk food, pa rečemo ne, pice, hamburgeri pa take stvari, pa mislijo, da se dobro počutijo. Niso pa sploh nikoli probali, kaj pomeni, če bi pa namest tega te pice pojedel nek zdrav obrok, ki bi povečal beljakovine, ker ravno navizujem se ravno na to, kar si rekel, da si zaspan. Ja. Kaj se zgodi, ko ti ne vem, pico polno maščob, pa je to recimo ne vem, 1200 do 1500 kalorij zaužiješ, normalno na nedelo popoldne greš lahko samo spat. Ja. Težko najdem nekega heroja, ki se bo potlej spravil pa in z glavo in z vsemu, da bo lahko svoj del upravljal 100%.
A to ne moreš, pa tudi če reš na Šmarno goro, pojej pico, pa na Šmarno goro, nož gor ne pa boš, šel. Nekama, ne boš, boš zmatran, boš zeho boš. Plus to, da se ti bo še obračal vse v želodcu, ja. Ker se ti najhuj lahko zgodi, da še bruhaš zaradi napora po vsega tega. Ja, zdaj tako je, ne? Jaz bi si zdaj pogledal en fun fact od enega fanta, ki bo dal eno vprašanje in ga bomo mi odgovorili, ker se mi zdi grozen pomemben, da vidimo, zakaj whey je potreben. Živo fanti v studiju, mene pa samo zanima, zakaj je bolj priporočljivo biti šejk po treningu, kot pa kaj pojesti. Hvala za pogovor. Ja, ful zanimiv fun fact in zelo, zelo realen, kar se dogaja, bom rekel, po vsod. Mene še mama vpraša, ja, kakšna je pa razlika? Ja, je, velika razlika je, ampak pač ljudje, ne, vse bosta vidva bolj povedala. Jaz recimo pač imam izkušnje tako, no, veliko ljudi je po enem intenzivnem treningu, sploh kakšni začetniki, so utrujeni, ne, in nikakor jim ne paše jesti neke hrane ali pa težke hrane ali pa sploh neki žvečljivla. In v tem primeru je bolj spiten proteinski napitek, z vodo seveda, da se hitreje absorbira. V roku 1 ure po treningu je to najbolj spit, ker se lahko čim prej začne regeneracija mišic, pa ima se že nahranimo z energijo, ne, za nazaj. Zdaj, kaj ti misliš, Erni? Ja, to, kar si točen, to, kar si ti povedal. Druga stvar, ki bi jaz mogoče sam dodal tudi, ne vem, kaj si rekel, jest po treningu ali pa karkoli. Zdaj, če si primerjamo, ne vem, ena merca ima recimo nekje 100 gramov mesa, je v eni merci, dejansko komu po treningu, po napornem treningu, ja. Spod dejansko paše, da bi on ta kos mesa pojedel. Ali pa jajca. Ali pa jajca, ki mogoče, mislim, vse bom tako rekel, mogoče en trening ali pa dva treninga gre še skos, ja. Ampak pri ta tretjemu bi se ti pa že začelo obračati, tista hrana bi ti smrdela in ne gre. Ja. Druga stvar, ki je, ki si tudi povedal v bistvu za whey, jaz bi mogoče tukaj dodal tudi še kombinacijo mešance med koncentratom pa kazeinom. Raven zato, da ti tudi mogoče sitost podaljša in pa absorpcijo potlej še po treningu. Pa fajn je, da se aminokisline sproščajo daljši čas, zaradi tega spajka. Zato, ker recimo, ne vem, ker ti, ko popiješ ti šejk, je potlej seveda še vsem dober po treningu v roku ure, ure pa pol neki pojest. Neko trdo hrano pojest, ja. Tukaj pa recimo s kazeinom raven zadovoljiš ta gap in si recimo, če nimaš časa po treningu ali pa kakorkoli, ali pa da ti mogoče sploh ne paše jest, si pa lahko s kazeinom ta gap zapreš in v bistvu pokriješ dve muhe na en mah, ja. Kar pomeni navaden koncentrat za takojšno absorpcijo in pa potlej kazein, ki ti pa podaljša to absorpcijo na 3-4 ure. Da lažje počakaš do kosila, večerje, obroka. Sploh recimo priporočljivo pri tistih, ki hujšajo. Zdaj pa tako, ne? Zdaj pa eden ima, na primer, eno osebo ima 60 kil, ena ima pa 100 kil. A treba uporabljata isto, ne vem, dve merce po treningu ali je tukaj razlika? A je to, to se mi zdi, da je pomemben, da tudi to povemo, ne? Definitivno. Zdaj tako, vsake beljakovine, v bistvu vsak kanta, ko jo mi kupimo, ali vrečka proteinov, ima noter tudi merco. Ja. Tiste dozerke so nekje od 25 do 30 gramov. Ja. Ampak to ne pomeni, da zdaj, ne vem, za človeka, ki je 60-kilski ali pa ki je 100-kilski, pomeni, da mora enako spiti dve merce, tri merce, kakorkoli, ampak si dejansko mora izračunati na tisto svojo potrebo beljakovin, ki jo dejansko čez dan rab. Koliko pa rabimo beljakovin? Zdaj pa odvisen, kaj delamo. Ali hujšamo, ali pridobivamo mišično maso, ali pa je samo tista neka osnova, ki imamo za dejansko čez dan porabo. Tako da recimo, ne vem, nekje na pridobivanju mišične mase imaš 3 plus grame, nekje za tist osnovan del si pa nekje na 2 gramih beljakovin svoje telesne teže. Se pravi, če ima eden 100 kil, bo rabil 300 gramov beljakovin, če ima za pa en 60 kil, tako. Ima pa 180 gramov beljakovin, to je pa velika razlika, ne? Ja, seveda, in pa v bistvu, ampak moraš tudi upoštevati to, da pač čez dan 180 gramov beljakovin, če si razdeliš nekje na 3-4 obroke, tako kaj jih tudi pač vsak posameznik danes normalno konzumira, ja. Se to potlej razdeli. In če imaš ti 4 obroke na dan, je to 25 gramov beljakovine, recimo. Ok, kaj bi pa ti, Andrej, tukaj, sam jaz si že dvakrat ust odprl, daj mi povej, kaj si hotel povedati. Jaz imam pa v bistvu drugačno prakso, no, se strinjam z Ernijem popolnoma pač glede tega, ampak jaz pa rajš vidim, da pač moje stranke, pa pač ljudje, s katerimi se pogovarjam, zaužijejo ali za pridobivanje mišične mase, ali za hujšanje, kar podobno količino beljakovin, ne? Ker tukaj se bolj, iz mojih izkušenj, bolj
količina oglikovih hidratov razlikuje. Ne? Recimo za mišično maso vemo, da vrabimo od 4, 5, celo 6 gramov hidratov na kilogram telesne teže. Ne? Ja, odvisen kakšen si. Tako, ne? Ja. In moramo biti presežku kalorij na dan recimo tudi do 1000-2000 kalorij. Ne? To se strinjam, samo zdaj recimo, če pa nekdo, ki se pa v bistvu neaktivno ukvarja s športom, pa da recimo nič ne dela, je pa tukaj v bistvu, ne vem, da bi pa 3 do 4 grame beljakovin, se mi pa zdi, da je to... Ne, to ne, itak, jaz tako rečem, no, 2 do 2 pa pol se mi zdi kar tako, bom rekel, neka poprečna doza, katero... Jaz se ukvarjam s fitnessom, recimo, ne, in nimam toliko stika z ljudmi, ki niso popolnoma nič vadeči in tisti, ki nič ne vadijo, se načeloma niti po mojih izkušnjah ne ukvarjajo, ki preveč s temi makronutrienti. Ne. Zdaj tisti, ki pa ki pridajo v fitness, pa želijo shujšati, pa ki prav se za pomoč glede jedilnika in tako naprej, pa pač svetujem čim več beljakovin, že prvo kot prvo, pri hujšanju moramo ustvariti kalorični deficit. Ne. To je dejstvo. In pri kaloričnem deficitu je tako. Primer bom laično razložil. Če mi hujšamo brez pomoči fitnessa in če se lotevamo samo s tekom ali celo samo s prehrano, bomo od 10 kg, ki bomo zgubili 7 kg mišične mase, pa 3 kg maščobe. Ne? Če se bomo ukvarjali pa športom, seveda s fitnessom oziroma z nekim anaerobnim športom, dvigovanjem uteži in tako naprej, lahko se to tudi samo konc koncu lastna teža, bomo pa ob primernem programu prehrane, pa dovoljšnih količin beljakovin, zgubili od 10 kg, bomo zgubili 7 kg maščobe, pa 3 kg mišic. Ali pa mogoče celo nič, če smo popolni začetniki, ker vsi vemo, da samo na začetku, ko se lotevamo fitnessa, prvih par mesecev smo sposobni dobivati mišično maso in hkrati zgubljati maščobo. Pa se mi zdi, da je enako tudi pri tistih, ki hočejo dobiti na mišični masi. Če bo hotel eden, naprimer, da bi nekdo gainer pil, ne? Pa ne telovadil, bo glih tako dobil velik špeha, tako, pa zelo malo mišic. Če bo pa telovadil, bo pa velik mišic, pa malo špeha. In se mi zdi, da je vadba, ne moramo dost poudariti, koliko je vadba pomembna tako, pri počutju in oblikovanju telesa. Ali gremo v hujšanje, ali gremo v rejenje oziroma pridobivanje mišične mase in vedno pridemo čist na enako. Se pravi, pomembnost beljakovin, regeneracije in vsega, kar se dogaja v bistvu s tem, ko beljakovine uživamo. Tukaj bi pa jaz sam še eno stvar izpostavil, tako kot si omenil, ne glede na hujšanje ali pa pridobivanje mišične mase, je v bistvu šport za vsako stvar pozitivna stvar. Osnova, tako. Ja, osnova. Je tista osnova zaradi dobrega počutja, ker v osnovi je najbolj pomembno to, kako se mi počutimo. Ja. Tako. Potli so pa ti cilji, ki si jih ti zastavaš, ali si boš, ne vem, ali bo pridobivanje telesne teže, ali bo hujšanje, ali bo, da boš pretekl krog hitrej, ali da boš preplaval dolžino v bazenu hitrej. Potli so pa to tvoje, ampak osnova je pa tista, kar je najbolj pomembno, kako se mi počutimo. Točno to, ampak ful mi je všeč, tako kot sem prej rekel, pa še enkrat bom ponovil, da sta tukaj dva, ki sta, eden je dosegel svojo idealno postavo s tem, da je shujšil pa pil whey, drug je pa hotel se zrediti pa je pil whey, kar pomeni, da pomembnost beljakovin je tista, se pravi šport. Tako, pa osnova. Potem, ja, osnova je. Zdaj pa tako, kaj je pa tukaj zdaj, a imamo kakšno omejitev glede let, se pravi, ne vem, a je, bi rekel, ta ne sme, um pa lahko. Ne, bok ne daj. Definitivno, recimo pri nas je najstarejša vadeča, ima, mislim, da čez 85 let. Ne. Pa pije sirotko. In pride vsak dan, pije sirotkine izdelke. Pa ji pomaga, veš, to je pomembno, ne, da pije. A je, gospa pa je rekla, lejte, a veste, da se mi pozna, čutim, to je ful pomembno, ne, da pije pa nič ni. Veš kako, jaz bom tako rekel, pač, ok, pri 85 letih se vizualno bo težko poznal človeku, razen tega, da bo pač vitalen pa poln energije. No? To je dovolj. Že to je dovolj. To je tako, ravno to, kar sem prej povedal, ta počutje, kar je najbolj pomembno. To, da se taka gospa pri 85-ih tako počuti, da se dober počuti, pa že to, kakšen je to dosežek, da ti pri 85-ih letih sploh prideš na trening, pa da odtreniraš trening. Vsak dan. To vsak dan. Pa vsak dan šek spije, pa je vesela, pa se dobro počuti, ne? Pa rečemo, kaj šele pri mlajših. Ja. Seveda. Potlej recimo pri starejših je tudi ful to pomemben, ker vemo, da recimo, ne vem, apetita, starejši si, teže prebavljaš hrano, tudi apetit, želo, da se zmatram, tako, in pa... tudi apetita nimaš takega več. Ja. In recimo, ne vem, taki gospe, ki bi mogel reči, ne vem, dvakrat na dan, da je pojej dva velika obroka, ne. Vemo, da ne gre. Ne, to so bolj jogurtki. To so bolj tekoča, take, hrana, tekoča hrana, mlečna in take stvari. In to so recimo stvari, kateri res odlično pomagajo pri nadomestku teh beljakovin. Točno to. Kaj pa, se pravi, zdaj smo šli zgori, na 85, zdaj gremo pa nadal. Zdaj, včasih je
ko sem jaz začenil s fitnessom, se pravi 25 let se že ukvarjam, je bilo tako, ne, pač zdravje. Vedno se je govorilo, češ od 15. leta naprej naj bi se ukvarjali s fitnessom, zato ker prej je tako, ko se telo razvija, hrustan še ni zakostenel in lahko ustavimo rast, ali pa mogoče celo z nepravilno vadbo naredimo kakšno, bom rekel, nepravilno ukrilo nas hrtenice in tako naprej. Ne. To je danes še vedno nekako velja, ne. Čeprav so fitness trendi šli popolnoma v drugo smer, sploh s temi socialnimi omrežji se vse skupaj malo razvodenelo in so ta pravila, ki so bila včasih jasno napisana, so se popolnoma zgubila. Tako da, jaz bom tako rekel, no, ni iz mojih izkušenj nekega spodne meje ni. Ne. Okay, če si saj najstnik, recimo, ne, beljakovina je beljakovina in a pijemo mleko doma ali pa če dodamo ali pa meso ali pa malo whey-a, ne bo nič narobe. Ne. Tako, okay. Tudi v bistvu, ne, recimo, ne vem, zdaj, da se ne bova midva samo pač, ker prihajava iz fitness sveta, da se ne bova samo fitnessu povezvala, ker pač ja, za najstnike recimo nekje od 15. leta pa še naprej gor je šele tista neka začetna raven za fitness, ker tako, ko si omenil, zaradi razno raznih problemov, ko se lahko kasnej, tudi dejansko mi umetno začnemo telo razvijati, ker pomeni, da se lahko naravno njih, mislim, ustavi to razvijanje. Potli, druga stvar, ki pa je, pozabili smo pa recimo tukaj imeti druge športe, kot so recimo hokej, fuzbal, ki pa to otroci začnejo že kar 8-9 letih. Ja, a on ne rab regeneracije, se jaz vprašam. Se je ravno za to, ker to ta, taki otroci, pa recimo, ne vem, jaz vem, ko sem v srednji šoli imel sošolko, ki je plavanje trenirala. Ona je zjutraj pred šolo imela trening, takoj po šoli in pa še zvečer. Tri treninge na dan. In normalno, da tako telo rab generacijo. Seveda. In brez pravilne prehrane te regeneracije ne more nikakor dosežiti. Mislim, zanimivo je to, ne, ker velika se bojijo, ne, pa pridejo, ne vem, mem trgovin pa vprašajo, a je to strupen, pa je za otroka, ne, potem pa po eni strani, ne, v voziček, ne, ki jo markatorji držijo, pa imajo spodi alpsko mleko, pa imajo jajca, pa imajo vse, ne, pa tako naprej. Pa vprašaš, ne, a gospa, to bo vaš otrok pojedel, ne, ja, mleko pije, ne, jajca je, nutelo bo tudi, se pravi, vse to, kar je ful procesirano pa predelano, ne, to mu dam, brez problema, še čips mu dam zraven, ne. Pa pridemo pa do tega, ne, da pa, aha, ta kanta, to je pa problem. Pa se pa vrnemo na drugo stvar, ne, pa rečem, baby hrana, ne, ko jo dajo dojenčkom, je sestavljena iz maltodekstrina pa iz whey proteinov. Ne. Se pravi, to otrok dobi pri 2-3 mesecih, potem pa rečejo, te kante so pa zdaj problem. Pa sestava je enaka, ki za otroka, ki ga je... Lahko še boljša. Še boljša, zato ker je bolj predelan, ker včasih pač je bilo drugač, ampak spet pa rečejo, zdaj pa ne vem, a bi to otroku dala. Vse si mu že dala, pa ne veš. Ja, tako. Ne? Ampak in... jaz mislim, da tukaj je največja težava zaradi tega, ker ta whey protein se dejansko sploh ljudje ne znajo predstavljati, kaj to je. Če bi napisal na mesovaja sirotka in pa na bezprotein beljakovine, bi mogoče tudi ljudje na to drugače gledali. A pa mogoče celo izdelek iz mleka. Izdelek tako, iz tako. Mleka, ja. Ker dejansko, če pogledaš celotno tiste velike tele, hladilnike, ki imajo, ne, rečeš, to vse je v redu, ampak ta kanta pa ni v redu. Ne. Ja. Tukaj ta miselnost, ker v bistvu vse to je prišlo iz tega. Ne. In ko se vrnemo na to, pa rečeš, vse to je bolj prečiščeno, bolj je procesirano, pač manj je procesirano. In dejansko piješ naraven produkt iz mleka, ki je pod zelo strogimi nadzori tako, prišel tako. Na police in je tukaj in tudi ni v vlažnem okolju, kjer bi se lahko bakterije pač zaradile. Ti to zmešaš, spiješ in je tako je uporabljeno. Jaz mislim, da se bo to z določenim časom spremenil. Mislim, da smo že blizu. Ne? Da smo že dosti blizu, zaradi tega, ker če pogledaš 10-15 let nazaj, je bilo to sploh še tabu tema, kaj sploh so proteini, kaj sploh ta vej, kako, kaj. Tudi dejansko, recimo danes, res imamo pač že to prednost, ki lahko proizvode najdeš v vseh živilskih trgovinah. Ja. Ni več tako, kot je bilo včasih, da so bile to samo specializirane trgovine. Ampak včasih so bile to zakotne trgovine, skrite včasih, tako nekje, da je noben ni najdo. Ja. Recimo, ne vem, jaz za primer, da moje prve beljakovine so bile tiste matik, če se spomneš, ko so jih v lekarnah prodajali tudi. Potle, recimo, ne, ker si do različnih virov, v bistvu ne virov, pač blagovnih znam, ki so bile v svetu priznane, si sploh nisi mogel dostopati, ker jih nikjer nisi mogel dobiti. Zdaj imamo malo poskod. Sej pravim, in to je danes res prednost, ko greš recimo v katerokoli živilsko trgovino, tudi recimo, ne, vsi te zdravi sneki, pa vsi te, mislim, nadomestki obrokov, pa vsega tega se pojavlja, tudi recimo, ne, v gostilnah že,
v barih, ne, na pošti lahko najdeš. Ja, smo blizu, mislim, da je res čist drugače prišlo kot včasih, ko smo mogli iskati, ne, pa si se mogoče mogel še tako skrivati s temi kantami, zdaj pa lahko dejansko uporabljaš to in edino, kar rabimo, je ozavestati ljudi v pomembnosti gibanja in uporabe beljakovin. Ne. Jaz bi samo še tukaj dodal to, recimo, jaz kakšne mamice oziroma mogoče celo starejše gospe ali pa gospode, tudi, ki niso odrašča, s tem rečem, lejte, ste včasih uporabljali pač še v Jugoslaviji jajca v prahu, mleko v prahu, ja. Ne, dodali ste jim vodo in ste imeli pač napitek oziroma obrok, ne, se kaj danes kaj drugačne, ali pa sirup za razrečet. To je samo koncentriran pač sladkor, ki se ga razreči in dobiš napitek. Tako. Ja. Tukaj je ista stvar, samo da zmešate prah z vodo in dobite poln beljakovinsko polnovreden obrok, ki je za vašega otroka ali pa vnuka najbolj pomemben za to, da lahko razvije mišično maso, eksplozivnost, da bo lahko bolj strelil na gol ali pa lažje zadel koš in zdržal celi 40 minut ali pa 90 minut. Točno tako. Ja. In potem se reče, a ok, no to je pa drugo, zdaj pa razumem. Ne vem tudi kakšne izkušnje si ti imel, ampak jaz se spomnim, ne vem, ker sem bil mlajši, ker sem s tem prvič začel, ker sem to domov pa nesel, doma je bil cel halo. Kaj sem to dejansko pa nesel domov. Ja. Ja, zanimiv. Jaz sem jaz sicer srečo, ker me brat upelil v fitness, ne? Ja. In pri 14 letih, tako da še brat že to uporabljal, ja. Pač očeta itak nimam, že 30 let in je bila mama zelo, hvala Bogu, spremljiva za te stvari in mu je zaupala, da je vedel, kaj dela in hvala Bogu se je pač to izkazalo za dobro potezo, da mi je že malo utrl pota. Ne? Danes pa imamo, kar je edina dobra stvar, tega vseh socialnih omrežij pa tega spleta je, če mene vprašata, to, da imamo danes vse na telefonu, da se lahko takoj preveri, kaj je izdelek. Zdaj lahko že skeniramo, slikamo ga, pa nam vse pove o tem izdelku. Ja, pa tudi vse te informacije lahko tako dobiš od vsega izdelka, tako, kaj, tako, zakaj, na kakšen način uporablja. Vse lahko preveriš. Na svete, vse te stvari, vse dobiš na tako spletu, ja. YouTube, kakorkoli. Ja, to je ena res od tistih stvari, ki sem zelo hvaležen, da v bistvu nevednost je v tem času dejansko ignoranca totalna in lenoba. Tako, in tako. Vse, tudi ta vprašanja vsak, smo jih danes odgovorili, bi človek lahko seveda prebral, videe, poglede, koliko ga zdaj snemamo, ne, in to je pomembno, da ljudje dejansko dobijo informacije in da se začne, se pravi, iskrca je ta prva, aha, zdaj si lahko, zdaj bom šel vej kupati, potem pa lahko začnemo trenirati in vse to, pa sploh ni pomembno, da se človek matra. Glava ne, da ima cilj in glava ne, da dejansko sledi temu, da se bo dobro počutil, koliko je povedal Erni. In da ni sirotka, kanta, prah, noben, bav, da dejansko pomaga to pri boljšem počutju. Ne? Ja. In, pa tudi, da veš, ljudje se danes, veliko ljudi se ukvarja z nekim športom, recimo par let nazaj je bil izredno popularen tek. Ne? Tako. In tudi tekači potrebujejo to, kolesari potrebujejo to, ultramaratonci, vsi športniki, ne glede na to, ne glede na starost, spol, veroizpoved, razumeš, karkoli že, potrebuješ beljakovine za rast in razvoj telesa in obnovo notranjih organov konc koncev. Vsi vemo, pač notranji organi se pač tudi odnavljajo sin, niso iz hidratov ali pa iz maščob. Celice se morajo regenerirati. Je. Ja. Sploh recimo pri starejši smo. Seveda. Sarkopenija se izvaja, tam se pravi izguba mišične mase zaradi starosti. Recimo pri 80. letu imamo mi samo še 20% rastnega hormona, kot smo ga proizvajali pri 20. Ja. Ne? In trening, kakršnakoli oblika športa, dviguje rastni hormon in testosteron. Ja. Beljakovine poskrbijo za to, da pač nam ta dva hormona lahko opravita svoje funkcije in nam regenerirajo mišice do te mere, da bomo lahko kvaliteto življenja podaljšali ali pa izboljšali. Ne. Predvsem izboljšali, ja. Tukaj se mi zdi, da gre za kvaliteto, se pravi, tiskati kvalitetno živi, bo lahko tudi podaljšal, ne more biti tako. Tako, pa tudi sej, tudi del se še športom ukvarjaš, tudi ohranjaš nekak svoj mladosten videz, tako. Držiš neko tisto kondicijo, fit izgled, pač imaš veliko prednosti. No. Ja, v bistvu je tako, da whey, če bi lahko nakratko povedal, je primeren res za, bom rekel, rekreativce, športnike, profesionalne športnike, za moški, za ženski spol, za mlade, za starejše, za vse. In če tako gledamo, v bistvu si moramo samo dati en cilj, se pravi, je to hujšanje, ali je to mišična masa, ali je to karkoli tazga, ki bi si nekaj zaželeli, da bi bilo, da bi se boljš počutili, da bi razvijali svoje telo, da lahko rečemo, da pridemo, kupimo whey in gremo na to pot skupaj in da rečemo, aha, lej, danes bom začel in važna je konsistenca. Se pravi, danes začnem, jutri spet in potem začnem in da iz tega naredimo en dober rezultat. Tako. To se mi zdi najbolj pomembno, da ljudje začnejo, da smo tukaj za njih, da jih izobrazimo in da
pridejo do rezultatov, kar je najbolj pomembno. Tako kot sem prej rekel, ne moreš reči, pride na fitness, ampak ne vem, če je. Se pravi, rezultat mora biti dobro počutje in vse to, kar je, da lahko mirimo in da vidimo, da nas drajva vsak dan. Pa še to sem hotel prej dodati, ki si pač rekel, da se vsi lahko to preberejo pa pogledajo sami, ne? Če te pač lenoba, ignorance je lenoba. Jaz mislim, da je dobro, da imamo take stvari, tudi mi treje, da se pogovarjamo o tem, zato ker pač večina ljudi nas pozna vsaj pač v tem fitness športu, so že dolg časa prisotni in če mi povemo, da se pač mi ukvarjamo s tem, pa mi konzumiramo to, mogoče vsem damo neko večjo kredibilnost, kot če pogledajo na YouTube nekoga, ki ga ne poznajo, ali pa samo preberejo neke članke, ki so velikih je copy-paste. Tukaj je ravno tudi največji ta problem, zaradi tega, ker marsikateri te influenceri, ki se pojavljajo na spletu, sploh pri mladih, so recimo plačani influenceri. Tako. In dejansko objavljajo stvari, pa ne glede na to, ali te izdelke sploh uporabljajo ali ne. Recimo, ne vem, tukaj pa nas pri proteinah, jaz sem tudi pač zaposlen, sem pri proteinah več že kot 12 let, sem direktor prodaje in v bistvu naš nekak drive je to, da delamo proizvode za športnike, za tiste, ki bi lahko mi nekak pripomogli k boljšemu počutju, ne glede, ali so športniki ali niso športniki. In pa to so proizvodi, ki jih tudi mi dejansko sami razvijamo, jih sami testiramo na sebi in pa po nekih izkušnjah. Tako, kot je Andrej povedal, ona pač testiramo proizvod, vidimo, če ima kakšen ta proizvod benefit, če je vpliv po boljšem počutju, po boljšem performansu za doseganje boljših rezultatov in potem gremo šele v razvoj. Ja. In tako, da pač nekako lahko rečemo, da smo športniki, ki proizvajamo proizvode za športnike. Tako. Pa še to, če lahko dodam, recimo, živimo v 21. stoletju in definitivno je dejstvo to, da smo pač vse te stvari so preverjene že desetletja. Ne? In mi tukaj ne odkrivamo tople vode, samo obnavljamo že to, da tukaj ne gre razvoj naprej. Ni se nič novega odkrilo beljakovina, kar ne vemo že vsi. Tako, a ne? In za vse ti ciljno usmerjeni napitki oziroma koncentrati in vsi ti pripomočki so res namenjeni samo izboljšati kvaliteto življenja. Niso to nič prepovedanega, kar bi bilo lahko prepovedano, ne bi bilo sploh na policah. Ne? In ne bi bilo dosegljivo tudi otrokom, ki lahko prime pri 8 letih tole čokoladico pa je poje, ne bo nič narobe. Ja. A ne? In to ta skrb je popolnoma odveč. In mislim, da je to treba povedati, da so to stvari, ki so preverljive in na tržišču že desetletja, da so popolnoma zaupanje vredni. Ja, vse to je tisto, kar sem tudi tukaj zdela, kar sem poslušal, ne, pa ka vidim, da je tudi to športnik za športnike, super in vse, a veš, tako je, potem pa reče eden v zadju, jaz pa nisem športnik, a je za me tudi, je še veda, a veš, tako rečem, če si želiš, da bi imel, se pravi, da bi se telo lepše generiral, da bi imel lepše lase, lepše nohte, lepše, se pravi, lepše, da bi se razvijal, boljši span, mladostni vides, vse to, ne. Metabolizem. Ja, zakaj se ljudje starajo? Zato, ker se koža ne more obnavljati, če koža sestavljena z beljakovin, ne, pa koliko pa beljakovin poješ, ja, noč sem jih nehala jesti, a veš, kad šnicel mi ne paše, pa smo spet tam, ne. Se pravi, se bojijo za ledvica, ja, in tako naprej. Spijajo pa pol liter tekočine na dan. Edino, kar lahko rečemo, je to, da jih pač, da jih challengeamo, da jih pozovemo pa rečemo, dajte probati za en mesec, se ne moreš drugače, rečeš, dajte za en mesec probati, pa boš videl, če si se boljš počutil, če ti je tudi, ne vem, kakšna čokoladka manj, ki bi jo prej pojedel, pa si zdaj spil še kaj sladek, pa rečeš, da mi ne paše več Milka. Ja. Wow, zmagali smo. Ampak to je točno ta problem, kakor sem ga že takoj na začetku omenil. Nekdo, ki poje pico, sploh ne ve, mogoče pa, ki ni navajen neke zdrave, čiste prehrane, bomo tako rekli. On sploh dejansko ne ve, kaj pomeni dobro se počutiti. On misli, da se dobro počuti, pač živi v tistem svojem nekem mehurčku, balončku, mehurčku, tako kot si rekel, in on dejansko iz tega ne gre ven. Ja. In on ve, da po pici bo imel težave, da bo, ne vem, želodec ga bo bolil, kako kol. On je že navajen tega. Ampak on je tega navajen. Ja. Tako, ja. In se dejansko pač v začaranem krogu se. Tako, v začaranem krogu je. Ne. Vsi bi radi imeli lepše telo, bolj zdravo, boljše počutje, ampak ko mu pa poveš, kaj se je treba narediti, jaz pa to ne morem. In potlej, recimo, ne vem, primer je nekega, srečaš kakšnega sušolca, ki je, ne vem, 40, 30, 40 let star, ali pa paralelko, kakorkoli, ali pa svoje šole, pa recimo pogledaš, pa rečeš, pismo, fuck. Nekaj ni v redu. Nekaj ni v redu, ampak kako se je človek postaral. Postaral. Kaj dela, mislim, ne vem, pa se je mogoče in zaredil, zapustil se čist in se dejansko za 10-15 let se je postaral. Po letih je on tvoja paralelka, kakorkoli, samo po izgledu,
bi ga pa dal v starostno skupino 10 plus. Ampak se da, a veš tudi zdaj, kaj gledam, ne, tak je bil Bastian, ne, Bastian Kepic, ki je bil za napovedvalc na Radio Hit. Ne. On se je ful zapustil, mes se je ful zredil, zdaj je shujšil spet nazaj, ampak tako je prišel res iz enega, ki je zredil veliko starejši, spet nazaj mladosten, v treh mesecih. Ne. In to je tisto, kar ljudje pozabljajo. Ah, sej tak sem, ej, ti se lahko spremeniš v treh mesecih, v pol leta lahko rataš drugi človek. Samo, če se odločiš za zdrave navade, ki jih boš zamenil z nezdravimi, ki si jih zdaj delal. Se pravi, da smo v bistvu rezultat naših navad in če si lahko rečemo tukaj, da lahko challengeamo ljudi, challengeamo ali pa da jih izzovemo, da ne začnejo uvajati vsak dan eno zdravo navado in da to delajo celo leto in da ne se pogledajo zdaj, pa čez eno leto v špegu pa svoje počutje pa bo videli, da je velika razlika. In velika razlika se začne z prvim korakom. Ne? Pol leta mine tako ali drugače. Zdaj pa ti delaš kaj v pol leta, narediš nekaj zase, pa se pač tako obrneš nazaj pa rečeš, lej, evo. Pač sem se nadgradil sem svoje zdravje, dobro počutje s tem, da sem mogoče sledil kakšnim nasvetom, trendom celo. Ja. Ne? In sem se lotil tega, pač sem se prepustil in sem tvegal in zaupal. Največji pokazatelj je, kad se pogledaš v špegu. Ja. Dejansko vidiš, kaj si naredil sebe, kako si napredoval. Ja. Pa še to, je, pa, je pa res, da, sorry, kad sem to prekinil, je pa res, da pač problem je to, kad smo ljudje, nismo navajeni na spremembe in se sprememb zelo otepamo. Ne, v bistvu smo v coni komforta ne, in rečemo, tako. Pač to znam, to vem, vse od ostalega se bojim, ampak tako, kot sem rekel, a veš, dajmo jih uspodbujati, ne, se pravi, danes smo, kaj smo razdelali, ne, v bistvu smo razdelali to, kako pomembne so beljakovine, koliko whey, se pravi, sirotkine beljakovine niso noben bav in kako v bistvu lahko do rezultata pridemo dosti hitro, da se ne rabo toliko matrati, to je zelo pomemben. Lahko greš samo za 20 minut zjutraj teč, pa boš potem podaljšal na 30, potem boš mogoče kakšno skleco naredil, kakšen bočep in iz tega ta prvega teka, ki si ga danes naredil, boš čez eno leto na fitnessu zmogel eno uro pa pol dvigovati v teži, se dobro počutiti, biti močen, premagovati stres. In namest, da si šel na pico, pa na krompirček, pa na umpatrec, si spil šejk, ker si se prej smejo, lej, te pa šejke pijejo, ampak se počutiš boljš, kot prej. Tako. Pa še to bi jaz dodal, recimo, rad, ne. Dejstvo je tudi, da če mi uporabljamo vse te izdelke, se pravi visoko beljakovinske, pa kvalitetne ogljikove hidrate, je lahko naš trening konc konca tudi krajši, ja. Ne? Seveda. Pa je bolj intenziven tako. In dejansko ne potrebujemo toliko časa, ker recimo, če bomo mi zdaj trenirali uro, uro pa pol kakšnega koli športa, še posebej fitnessa, ker je najbolj povezan z mišično maso in ne bomo telesu dali nujno potrebni beljakovin, nismo kaj veliko naredili. Ne? Telo bo moralo kanibalizirati samo sebe, da bo tisto mišico, ki smo jo mi poškodovali med treningom, zadostilo z beljakovinami. Se pravi, če ne bo dobilo beljakovin iz prehrane, bo pač beljakovino moralo vzeti z druge mišice. Tako, in če to ljudem povemo že samo to, se bo je znal drugače predstavljati. Se pravi, po kmečko je treba razložiti, kaj je treba proteinske izdelke uporabljati. Ne? Ja, to jaz mislim, da smo danes dobro razdelali. Tako da jaz se vam bom ful lepo zahvalil, da smo danes imeli eno tako ful lepo široko debato. Hvala, ker sta prišla. Medtem, ki bi pa vse druge pozval k temu, da ja, dejte si izziv. Dejte si izziv, da se boste počutili boljš in ko se boste počutili boljš, boste boljš delovali in v bistvu vse se začne s prvim korakom. Jaz upam, da smo danes prižgali iskrico do tega, da boste obiskali trgovino, kupili, ne vem, whey proteine, probali, videli, da je okus super, zmešali to s kakšnim najljubšim sadjem, uvedli v svoj režim dnevni, se pravi režim prehranjevanja, zdrave navade, mogoče še kaj potelovadili, da se bo tukaj začela ta pot k boljšemu počutju, boljšemu izgledu, da boste bolj zadovoljni sami sabo in da lahko rečemo, da smo naredili kakšno mehno spremembo. Tako da ena lepa, lepa hvala, da ste nas gledali, pa se vidimo drugič. Hvala, čau. Hvala, živjo.